dobro vem, da pri spominih se človeku v glavnem zdi, da za nazaj izgleda vedno vse lepo. A tu pa tam priznam, prisežem, ni me sram. Zalotim se, da mislim le na njo. Ona sanja sonce, čist kristalen dan. Na njo vsake toliko pristane Peter Pan. V njej je dost ljubezni, mnogo več krvi. Nevidna je v temi, prozorna med ljudmi. Dnevi brez sonca, noči brez zvezd, najhujše more so tu zares. Dolga pot domov, ne vem, kje bodi prava. Morda nekje se bova spet spoznala. Na prsih so skale, objema le ostale. Morda nekje se prepoznava. Na prsih te skale ne bodo več ležale. In ti boš tu. Temna je cesta od tu do nje, ki bo zaspala noben ne ve. Dnevi brez sonca, noči brez zvezd, najhujše more so tu zares. Nosim toliko zgodb in spominov nanjo, težek je zrak in dom in tvoje sledi. Morda se nekje prepoznava in ti boš tu. Mogoče kje in kdaj ti prizna, da nam zate pol srca, da bi ti rada dala ga. Če bi zbral pogum, nekoč, morda, nekje, s teboj. Kar lahko imela bi, še v sanjah me boli. Vse, kar je, si ti. Le kaj je v tvojih očeh, vse tvoje barve srca prelepe za oba. Potem naenkrat ne najdem besed. Ko te vidim, da greš mimo mene, pa ne morem ti vidjeti. Tvoja slika v ogledalu, vem, tega ne rabim razumeti. A nama ledenijo solze, pa bi morale zavreti. Zaradi tebe več ne jem, zaradi tebe več ne spim, zaradi tebe komi živim. Ona je fenomen, hočem biti njen. Ampak, ni ne naju. Ni ne vaju, ni nikoga nikjer. Zadeli smo filozofijo včera. Našli smo bit, kroglo in debelo. O bit, nesrečna, zakaj si se skrila? Zakaj? Zakaj si se skrila? Ko te ni bilo, je svet zmeda prekrila. O bit, usmili se nas. In nam povej enkrat za vse le na glas. Kaj je smisel in namen, kako je treba živeti, da bomo srečni in zdravi, od glave do pet. Naša ljubezen je keramika, a človek je sam. Sam se smeji, obsojen, da bo svoj. Človek je stroj. Zjutraj se še zdani, zvečer pade mrak. Človek je še iz krvi, telo še vedno rabi zrak in sonce še nima namena umreti. In leta so za štetje in usta so za petje. In ona hodi, ker je noč, v temi skriva svoj obraz. Sanja valove kot nekoč, sonce je barva njenih las. Pridi čim bliže k meni, tako da bodi vas dišijo. Povej vsem, da si iskren. Vse, kar rabim, je tvoj smeh, da me gre v nočeh, ko sem čisto sam, da te slišim kot napev. V deželi, kjer za vedno bom ostal mlad, častiva življenje ti, in jaz. Menjava kožo in svoj obraz. Takrat vidim vse, kar me sledi in živim za preostale dni. Kje si sreča, ko te iščem? Vos in gol. Ste videli lepote, ko jutro naredi srebrne bisere rose? Ste videli lepote, ko sredi noči zapiha veter samote? Rosa, reke in morja,
pridejo zopet z neba. Ali nate sem milijone reč čakal, da prideš, kot da bi videl svojo dramo naprej, iz nje sem brisal žalost in dodajal svoj nasmeh. Vsako dušo, ki me gleda v oči, sem povabil zraven, naj še ona to doživi. Glih zdaj, plav, čez oblak. Me reže težek zrak. Ali bo sonce, ali bo sneg, mene grab, nervozen smeh. Rad bi ujel njeno dlan, da ne odplavim predalec stran. Ko ne dohajam vsega tega hitenja okoli nas, se ne sprašujem, kje je past? In ko ne dohajam več se tega lame in pritiska name, se na sredini vedno najde mesto zame. Boljše, lepše, hitrejše mora imeti. Na lepih stvari se res ne more prijeti. Ker vedno zbežijo drugam, ker redno minevajo v dan. Enkrat si rekla, da lepe stvari so bolj stran, da lepe stvari se ne zgodijo vsak dan. Vse gre v prah in prah je še moje srce, ki z lepih stvari piše tvoje ime. Ker ti ne zbežiš mi drugam, ti ne minevaš v dan. Res ne vem, kaj mi je danes. Počutim se kot bog in vrat. Ločniki so čudno srečni, nosijo me skozi zrak. Ko so tvoje misli polne, lahko poslušaš, kako mi bije srce. Ko težko je tvoje breme, k meni se lahko zatečeš. Ko najne želje so različne, sprejmeš me in sprejmem te. Poglej me, ni nujno, da ima vse pomen. Če je kjer soda, naj udari, naj pokaže smer. Sreča je povsod, a je daleč, ko hodiš okrog. Se ti zdi v redu, če ti reče, da mi dišiš kot pomlad. Zjutraj te s seboj na pot vzamem, greva čez most življenje iskat. Vse se popolno zdi, trenutek, ki te spremeni. Meni se nam zvetra ti. Vse, kar je, si ti. So noč, bo naju dva luna skrivala. Ra, bova iz mesta nad nebesa. Sama na oblaku, ne pustiva dnevu, da se budi. Vrtiljah trenutkov, ukradenih. Nove melodije, ki jih slišim prvič tako na glas. Ton ljubezni. Zvoki zaljubljanja. Ton ljubezni. Zvoki zaljubljanja. Zvezde le nad nama šepetajo zgodbe polnoči. Ko sanjam te. Tudi če me porazi doletijo in ptičke vse odletijo, čubom srca ritem in v ritmu srca ritem. Besede, ki ostanejo, kot da sem to vjerna. A najlepše besede lovim in jih zatekl in to je vse, kar znam, meni nikdar ne zmanjka sam. Čutim, da želim, imam vse, kar si želim. Še vedno hodim svojo pot, moram priti na cilj. Ljubezen, ki jo čutim not, mi ne izhlapi. Ulice prazne, zaslišim tvoj korak, da znani von napolni moj zrak. Odprta kot knjiga, njihova je pot. Potovanje, dihaš moje sanje. Spet vrtiš moj svet, tu, na pragu let. Noč poljubljena, padaš v mojo dlan. A napev še ni končal. To je zavedlo. Amore eterno. Tebe lepo je odjet, s tabo lepo je bilo živeti.